Leopold prvi z mano, dobro jutro. Dober den, Boštjan. Mislim, da se ti bolj pozdravil pravilno kot jaz. Ja, v bistvu, zdaj smo že večer, tako. Dober večer, v bistvu. Nova, ki bova danes zavrtela in predstavila, pa ni iz prvenca, ki sem ga omenil na uvodu. Ja, ne, skladba Cheesy pa res ni iz prvenca Dobro jutro, to je pa nova zadeva. Je to nastavek za nov projekt? Ja, bomo videli, no, če bo del novega projekta, vsekakor pa delamo neke nove komade in bomo zdaj počasi začeli stvari izdajati. V ta novi skladbi praviš Cheesy ali bolj na easy? Ja, glej, oboje, ne. Malo je cheesy, v zvezah pa si ga je treba vzeti bolj na easy, tako da to gre z roko v roki. Sam praviš, da bi lahko te pesmi rekli, da je pocukrana. Pa ja, v bistvu gre za ljubezensko pesem, kar ni glih nekako tipično za moje ustvarjanje, ampak ja, je bila očitno inspiracija ta prava in je nastala taka rahlo pocukrana ljubezenska pesmica. O odnosih? Vsekakor o odnosu, o mojem odnosu v prvi vrsti z deklino, ki jo manj rad. Če pa pogledamo še video spot, pa vidim, da ti kdaj pa kdaj tekst tudi dela težave. Pa ja, malo je vedno to borba, ne, za inspiracijo ali pa za tiste prave besede, da nastane vers takšen, kot si ga želiš oziroma takšen, da te prepriča. Tak da, vedno je bitka pisanje na nek način. Zdaj ne vem, kaj je lažje, pisati tekst ali se podati v kulinariko. Kaj pa vem, oboje rad delam, oboje ima na nek način sprošča, ker je v bistvu vsaka od teh stvari po svoje terapija, ne, pisanje tekstu tista, pri kateri moraš malo bolj razmišljati pa se poglabljati v določene teme, pri kulinariki pa takšna, ko se pač moraš prepustiti okusom in občutku za kuhanje in pripravo hrane. Če ne pa slepo slediš receptu in to je to. Ja, ne, če ni časa za improvizacijo, pa se držimo nekega recepta od kake mame ali pa babice. Bova pa sedaj od kulinarike se nazaj preselila glasbe. Cheesy je tista, ki jo bova tudi dala našim poslušalcem v šesa. Zato, Leopold prvi, na easy ali cheesy? Dajmo danes biti bolj easy. Jaz sem Leopold prvi in vi poslušate Radioaktivno. Yeah. Slečan so te je prevleko, po tebi diši. Življe je lepo in lepa si ti. Lepi je svet, ko se vidima spet. Den se še ne je začela zares, a ti si že šla. Navajeni biti sem sam, a nekaj fali mi doma. Mogoče si ti, mogoče sem jaz, kako men si šla, pa že bi si rad, v mislim priklica tvoj glas. Rad bi, ko pride pomlad, z police poberem tvoj las in kavo postavi na šporhet. Razmišljam, ko krema na sil bom rabila šnorkle in plavuti. V minuti se živo ti lehko postavi na glavo. To sem doživa, ko šel sem za tebo in keki na kavo. Zdaj, poblisa sem prah, polika sem cote, odšpila en šah. Spanira čajote. Prave besede poiskati včasih je lehko preveko utež. Čem ti povedati rate man draga le te kukav veš. Ne rabi magite ti le na izi. Tudi ko sma dalec ma si blize. Počasi kljama porizi dize. Rad sem s tebo tudi ko sma čize. Ne rabi magite ti le na izi. Tudi ko sma dalec ma si blize. Si kot bilka, ki rase počasi in pravih pogoji zori. Kdo rože zalipa, da je preveč mu vsaka rastlina doma oveni. Odnosi kot bilka, ki rase počasi in pravih pogoji zori. Kdo rože zalipa, da je preveč mu vsaka rastlina doma oveni. Zaupanje prst, ti, navezanost je voda, ma, in svoboda je zrak, ti, ma, pogovori svetloba, in ti. Zaupanje prst, ma, in navezanost je voda, ti, ma, svoboda je zrak, in ti. Pogovori svetloba. Srce in dušo na odri pistin, tako delam za množice šov. Pošpili me misel na tebe, miri, ko se vozim po noči domov. Po cesti me vodi pengov, ko črpa na vdih so mi snov. Tvoje besede do tih, ki objemi, ki vredni so več kot zlato. Živej se nobene ogne teme, tako kak vsaki človek nosi svoje vreme. Jaz vam tu zanesi se na mene, poleg manešnik za slabo vreme. Živej
gledam, kadar plešeš po svoje. Samo gnes vodi zmeno, ker je lepše v dvoje. In če imaš mi kaj povedati, povej. Ej, mi dva sma okej, s tem, kar ne sma čisto okej. Zaj, sunce prebarva, ne bo veš krlat, svet se obrne v novo pomlad. Vse enkrat mine, a ker te manj rad, te naredi nesmrtno kot Dante v komad. Sunce prebarva, ne bo veš krlat, svet se odpira v novo pomlad. Vse enkrat mine, a ker te manj rad, te naredi nesmrtno kot Dante v komad. Ne rabim, a i te ti le na ize. Tudi ko sma dalec, ma si blize. Počasi kljubama korizi blize. Rad sem s tebo tudi ko sma čize. Ne rabim, a i te ti le na ize. Tudi ko sma dalec, ma si blize. Počasi kljubama korizi blize. Rad sem s tebo tudi ko sma čize. I'm gonna break it down.